Na Univerzi v Ljubljani si prizadevamo študentom ponuditi čim večjo izbiro dobrih programov za študij. Predvsem pa želimo, da bi bil ta študij dobro izveden. Zato imamo dobre učitelje, tehnološko oziroma informacijsko podporo, tutorstvo, mentorstva, izbirnost. Študentom tudi svetujemo skozi karierni center, poskušamo jih vključiti v praktično izpopolnjevanje in seveda tudi v raziskovalno delo. S temi aktivnostmi mislimo v naslednjem mandatu intenzivno nadaljevati. Drage študentke in študenti, prihodnost je v vsakem primeru vaša. Vzemite jo v svoje roke. Z aktivnim odnosom do študija, do univerze in do okolja, v katerem živite. Univerza je zato tukaj, da vam pri tem pomaga.